Različni podeželski ponudniki so se predstavili v središču knežjega mesta. Na Prevorju se veselijo treh novih pridobitev. Festival burgerja, čilija in piva na Celjsko sejmišče privabil številne obiskovalce. Dve etapi 24. kolesarske dirke po Sloveniji bosta potekali na Celjskem. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V sklopu poletja v Celju se je v minulem tednu v knežjem mestu zvrstilo že kar nekaj prireditev. V soboto je v celjskem mestnem središču potekal tradicionalni dogodek Dobimo se v mestu. V organizaciji celjskega mestnega marketinga so se predstavili ponudniki prostočasnih aktivnosti in iz podeželja, obiskovalci pa so lahko uživali tudi v številnih nastopih. Takoj ob začetku dogajanja v mestu je sicer nekaj kapelj dežja želelo pregnati obiskovalce, a sta dobra volja in sonce, ki je zelo kmalo pokukalo iza oblakov, poskrbela, da so organizatorji izpeljali celoten predviden program. Mestnega marketinga. Vemo, da od leta 2013, ko smo z Eurobasketom prvič oživili Krekov trg, se seveda vrstijo ti poskusi oživljanja mestnega središča, sinergijsko povezovanje seveda delujočih v mestnem jedru. Potrebno je vedeti, da recimo tudi v času poletnih prireditev se v to schemo zelo uspešno in sistematično vključujejo tudi celjski gostinci, tako da nekako vsi skupaj skrbimo za to občutje, da je vendarle mestno središče tisto, ki je vredno obiska. V mestu se lahko dobimo na kavi, na kupu, kakšni trgovini, obiščemo kakšen muzej, galerijo, skratka preživimo prijazen dan. In res je bilo celotno mestno središče polno živahnega dogajanja. Na Zvezdi so se tako predstavili različni plesavci, od folklore do svinga. Zanimiv je bil projekt kluba študentov občine Celje, ko so v neposredni bližini mestnega kina postavili kar pravo dnevno sobo. V bistvu ideja iz združenja, da bi pač mlade spravili nazaj v mestno središče Celja, zaradi tega, ker se premalo družimo v mestu, preveč smo v trgovskih središčih ali pa posedamo doma in jaz mislim, da bi bilo ful fajn, če bi se pač šli v mesto, usedli na klopce in na tak način, no, druženje v centru. Dnevna soba je tak prostor, ko povezuje, a ni? Mislim, glih zaradi tega nismo dali televizije, da bi se ljudje družili, v bistvu, da ne bi bil center televizija, ker tudi to je napaka, ko jo po mojem delamo. Zato dnevna soba, na okopalnici se ponavadi ne družimo veliko. Sicer pa so se na stojnicah predstavili ponudniki iz podeželja, ki so v mesto tradicionalno prinesli svoje izdelke. Tule smo iz Šentjurja, pa imamo pač doma kure, pa moko tudi imamo svoje, ne? Pa nekaj predelamo, ne? Mlince, reznice, opogjence, pa tudi kave piškote. Mi smo društvo zeliščarjev Ginko Celje, sedež imamo v Cankarjevi ulici, 12 let že delujemo in se ukvarjamo z razno raznimi zelišči, čaji, mislim, mešanicami, tinkturami, sirupi in tako dalje. Veliko zanimanja so pritegnile tudi stojnice rokodelcev. Nam se je zdela zelo zanimiva ponudba izdelkov iz časopisnega papirja. Zato, ker je časopisni papir reciklaža, se uporablja kot reciklaža, dosti ga je odpadkov in potem spremenimo to v nekaj uporabnega. Košare se pa izdelajo tako, da se časopisni papir najprej nareže na trake, potem pa se zvija v spiralni obliki, potem se še premaže z akrilom, zdaj, če hočeš čisto ravno barvo, premaže z prozornim akrilom, drugače pa z barvnim akrilom. Na glavnem trgu smo si lahko ogledali gledališke in plesne predstave. Otroci so se lahko udeležili ustvarjalnic, se družili s Hermanom Lisjakom in izvedeli, kako lahko preživljajo prosti čas. Na območju krajevne skupnosti Prevorje, ki leži na jugovzhodnem delu Šentjurske občine, so se v prejšnjih dneh veselili treh novih pridobitev na področju prometne infrastrukture. Modernizirali so dva cestna odseka v dolžini dobrih 600 metrov ter ob regionalni cesti Šentjur-Kozje uredili tudi avtobusno postajališče. Naložba v vse tri pridobitve je vredna 82 tisoč evrov. V krajevni skupnosti, ki premore le skromnih 40 tisočakov lastnega proračuna, veliko storijo z dobrim medsebojnim sodelovanjem med krajani, kakor tudi s pomočjo lokalne skupnosti.
Tokrat jim je uspelo urediti dve cesti, ki povezujeta štiri naselja. Te dve ceste pač povezujeta štiri vaške skupnosti, Straška Gorca, Lopatca, Krivica ter Dobje pri Lisičnem. Pomeni so pomembne za krajevno skupnost oziroma za lokalni promet. Straška Gorca, Prevorska vas v dolžini 440 metrov, pa v dobri 205 metrov Dobje Straška Gorca. Za dela so odšteli 55 tisočakov. Krajani so zbrali sredstva za pripravo vozične konstrukcije pred asfaltiranjem. Občina je financirala asfalterska dela. Na bližnji državni cesti so uredili tudi avtobusno postajališče Prevorska vas. Ocenjena vrednost oziroma strošek je bil slabih 27 tisoč evrov. Projekt je trajal dve leti, kajti vemo, da pač iz proračuna 40 tisoč evrov se mi v enem letu ne moramo takega zalogaja pač nekako dovoliti, kajti so še ostale stvari. Tukaj nam je pa tudi pomagala občina z nekim deležem sofinancerskim. V šentjurski občini imajo za obnovo lokalnih cest poseben dvoletni projektni razpis. Tu gre pravzaprav za nekaj, kar postaja že tradicija. Mi dvoletne cikluse obnov, sanacij in modernizacij javnih poti in nekategoriziranih cest do občini Šentjur izvajamo že intenzivno od leta 2010. V zadnjih dveh letih so tako uredili 24 odsekov v skupni dolžini 12 km in v skupni vrednosti 1,5 milijona evrov. To dejansko je zaključeno, edino, kar moramo še narediti, je v krajevni skupnosti Kalobje, center Kalobja poasfaltirati, kar je zdaj le v planu do 1. julija. Tudi v prihodnjem dvoletnem ciklusu na Šentjurskem načrtujejo obnovo 200 cest. Začenjamo pa že z novim ciklusom. Krajevne skupnosti v občini so imele priložnost, da se prijavijo na občinski razpis za sofinanciranje asfaltov. Cel projekt poteka tako, da sodelujemo občina, krajevne skupnosti in pa krajani določenih območij. In tudi v obdobju 17-18 bomo modernizirali 24 odsekov javnih poti in nekategoriziranih cest. V skupni dolžini trenutno kaže nekaj okrog 11,5 km. Je pa res, da potem, ko stvari zaključimo, vedno pride do podaljševanj odsekov, zato ker pač logično zaključujemo trase. Vrednosti zdaj le trenutno še ne bi znal oceniti, ker je pač zadeva še v toku, ampak računam, da bomo spet dosegli takole okrog 1,5 do 1,6 milijona evrov realizacije. Šentjursko cestno omrežje je zelo razvejano, saj je celo eno najdaljših v državi. Prejšnja sobota na celjskem sejmišču je minila v znamenju burgerjev, piva in čilija. Drugo leto zapored so pripravili sejemski festival, ki je zdaj že postal tradicionalen uvod v poletno sezono kulinaričnega uživanja na prostem. Številni obiskovalci so lahko izbirali med različnimi vrstami burgerjev, preizkusili tudi zelo pekoče omake iz čilijev in žejo pogasili s kozarčkom piva iz manjših slovenskih pivovarn. Festival burgerjev, piva in čilijev je bil že minulo leto eden najbolj obiskanih v sklopu festivalov, ki jih ob sobotah pripravljajo na celjskem sejmu. Tokrat ni bilo nič drugače. Danes se predstavlja približno 50 ponudnikov, tako kot je navedeno že v samem imenu festivala, prevladujejo ponudniki piva, burgerjev in čilija. Zagotovo lahko izpostavim to, da najdete lahko ljubitelji piva, burgerjev in čilije, tisto, kar ne morete najti na trgovskih policah. Pri burgerjih pa smo poskrbeli tudi za vegane, saj boste najdeli tudi te vrste burgerjev. Burgeri so vsako leto bolj popularni, pravijo lastniki restauracij, kjer jih pripravljajo in strežejo. Pa naj bodo takšni v pravi bosanski lepini ali tisti v burger štručki. Ponudba je danes za ljubitelje burgerjev že kar velika, s tem pa tudi konkurenca. In kaj je pri pravem burgerju najbolj pomembno? Dodevaš iz srca, ne? Z veseljem, srcem. To je to. Sestavine, ideje, drugačen moraš biti od drugih, to je to. Pa kvalitetna roba, uspeh zagotovljen. Skušnjavi imenovani burger se ne more upreti niti vegani. Ja, je veganski, nima mesnih sestavin, ima pa paradajz, čebulo, solato, je dobro zelo. Kaj pa je potem v tej pleskavici? To not je fižol, riž, pa soj in granulat. Prav tako je danes že precej široka ponudba piv iz manjših lokalnih domačih pivovarn. Sicer ta niso tako pogosto dosegljiva na trgovinskih policah, ponavadi jih dobimo kar v pivovarni ali njihovi pivnici. Sama pivovarna stoji na obali nekdanjega Panonskega morja, ponujemo pa svetlo lager pivo, ne?
isključno varimo samo svetlo lager pivo za razno razne prireditve, festivale, koncerte, pa tudi za privatne zabave. Zraven brezplačno ponujemo vso točilno opremo, tako da dejansko pravimo točeno za vsakogar. Povečuje pa se tudi povpraševanje po čilih, zato ne čudi, da je tudi ponudnikov vedno več. Mi smo družinska firma in moj oče se je 4 leta ljubiteljsko ukvarjal z pridelavo čilija in potem smo kot sami smo videli, da je zadeva uspešna in sedaj se s tem že resno ukvarjamo profesionalno 2 leti. Čili je vse več in več bolj in bolj popularen, tudi zaradi zdravja. Tako da bom rekel, čili prihaja na slovensko tržišče z velikim korakom. Našli pa smo tudi pivo s čilijem. Ja, je kar fajn pekoče. Festivali se do jeseni zdaj poslavljajo. Na celskem sejmu pa obljubljajo tudi pestro kulinarično ponudbo na letošnjem jubilejnem mosu. Med 15. in 18. junijem bo po slovenskih cestah potekala 24. dirka po Sloveniji. Zadnja 2 dni bodo na račun prišli tudi ljubitelji kolesarstva na Celjskem. Štart 3. etape bo v soboto v Celju, 4. pa dan kasneje v nedeljo v Rogaški Slatini. Pri organizaciji 3. so moči združile občine Celje, Žalec, Slovenske Konjice in Zreče, ki so projekt predstavile na dopoldanski novinarski konferenci. Sobotna etapa je dolga 168 km in velja tudi za najtežjo med 4. Začela se bo na Celjskem Krekovem trgu in zaključila na Rogli. 3. etapa je kar težka, zelo težka na nivoju etap, ki se vozijo na Giro ali pa na Touru. Imamo 3 kategorizirane spone, tudi vmes je zelo veliko delov, kjer gre gor ali pa dol, tako da etapa bo zelo težka in pa tehnično tudi zanimiva, z ogromno manjšimi usponi in spusti, tako da pričakujemo res hitro in pa borbo do zadnjega metra na Rogli. Letos bo za razliko od lani, ko je bil v Celju gorski kronometer, štartom Celju in ciljem na Celjski koči. Tukaj je start 3. etape, ki bo v prvem delu potekala po mestnih ulicah, potem po zahodni voznici proti Žalcu in naprej Konjice, Zreče s ciljem na Rogli. Jaz sem vesel, da smo tudi letos del tega velikega športnega dogodka, zlasti, ker je zagotovljen tudi neposredni prenos na Eurosportu. Občine na trasi te 3. etape smo se hitro dogovorile za partnerstvo, pokrili vsak nekaj stroškov in osebno sem vesel, da bo mesto imelo tudi nekaj oglaševalskega prostora na Eurosportu izven termina dirke, kar upam, da bomo znali dobro izkoristiti. Ravno prenos po tej mednarodni televiziji je letos pravzaprav glavna novost in adut za promocijo. Slovenska turistična organizacija je za ta namen prispevala 150 tisočakov, k celotni organizaciji pa je samo celjska občina prispevala 30 tisoč evrov. Jaz bi najprej povedal to, da mi domačo nalogo, kar se tiče strani organizatorja, smo naredili. Predstavniki Eurosporta so bili prejšnji teden v Sloveniji. Kot veste, se prenos, ki gre v 51 držav Eurosporta, imajo najmanj 20 različnih držav, ampak jezikov ali celo več. Vsi vejo, kje je Celje, kje je štart, kaj so celjski grofje, kje je grad. Vsi so spoznali Žalsko fontano, vsi vejo, s čem se ukvarjajo pretežno v Zrečah, se pravi turizem in pa Unior, Slovenske Konjice, se pravi mi domačo nalogo smo naredili in zdaj je čas, da ta teden se na ta način predstavimo tudi svetu. Kot sem videl, nam na roko gre tudi vreme, vremenska napoved je ugodna, tako da upam, da se vidimo v čim večjem številu v soboto. Tudi sam sem vesel, da smo se uspeli zložiti v slovenski regiji s tako pomembnim projektom in še posebej pa se veselim, da bo ta karavana obiskala našo turistično destinacijo Rogla Pohorje, ki kot ugotavljamo, Slovenija je zelo lepa dežela. Malce se moramo samo bolje povezati in se mi zdi, da bo ta zgodba, seveda zgodba tudi o uspehu.
No, vesel pa sem tudi, da seveda pri nas sodeluje naše gospodarstvo Unior Turizem pri tem projektu, po drugi strani pa je sama delniška družba Unior tudi pomemben proizvajalec, bomo rekli, orodja za servisiranje koles, tako da je naše gospodarstvo tudi na tem področju zainteresirano. Poleg tega imamo tudi bike park na Rogli in tako poskušamo promovirati tudi poleg kolesarstva druge produkte, torej tudi pohodništvo in tako naprej. Tako da jaz verjamem, da bo dirka seveda uspešna, da se bomo dobro promovirali in da bo tudi, bomo rekli, Savinjska regija, ta del v malem, torej imela naše turistično gospodarstvo in torej turistični multiplikatorji. Letošnja dirka nosi slogan Borba za zeleno, v majico te barve pa bo oblečen tudi vodilni kolesar. Zelena barva je tista, ki nas, bom rekel, na nek način predstavlja in jaz sem tudi v letošnjem letu mi kot organizatorji zelo zadovoljni, ker dirka po Sloveniji ima zdaj svojo zeleno barvo, zeleno majico, prej bila rumena, ki je prišla iz Francije, zdaj pa bomo od letošnjega leta naprej pa delamo na zelenem, ki pravim je nek zaščitni znak naše države. Kakšna pa je kolesarska napoved tretje etape? Mislim, da bo letošnja dirka hitrejša kakor lanska in pa je tudi daljša, ker tretja etapa je bila lani kronometer, zdaj imamo pa gorsko etapo. Tako da je to pozitivno, kar se tiče predstavitve Slovenije, ker si bo lahko tekmovalci v večjih kilometrih in pa tudi gledalci ob TV sprejemnikih ogledali dirko. Letos bo na 657 km dolgi dirki tekmovalo 19 ekip, med njimi tudi mednarodno zelo priznane. Jutri bo sončno, popoldne bodo v severnih krajih nastajale krajevne plohe ali nevihte, ki se bodo pojavljale tudi v noči na sredo in se širile proti jugu. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 17, najvišje dnevne od 27 do 31 stopinj Celzija. V sredo bo spremenljivo do pretežno oblačno z občasnimi krajevnimi padavinami, deloma plohami ali nevihtami. Več sonca bo v popoldanskem času. Nekoliko hladneje bo. V četrtek bo sončno in spet topleje. Prijeten preostanek večera vam želimo. Hvala, ker ste bili v naši družbi in nasvidenje. Thank you.